Pronto. Ok, lembro que o geral, wir sind immer da, dass man das Spiel von der Wand, das kann man bauen, man hat den Namen gestrackt, das ist so für man, die einfach mehr das Spiel, oder nicht Interesse. Skatka, nächste Verstaue, moi, mir, Matiz Smrekar, in Lons Verstaue, Organisation Zeris Aktivnich, Prekodnadek Stranke Zeris, in danes se bomo lotili teme legalizacije marihuane. Verjetno ste vsi že slišali, da je to trenutno relativno aktualna tema, ker je v zuni predlog zakona in je trenutno v fazi zbiranja podpisal, da bi šel potem v parlamentarno proceduro. Zdaj pa za začetek bi najprej predstavil sodelujoče. Zdaj, z nami bi moral biti še Toni Cepunek, vendar je zaradi nekih obveznosti odpovedal zdaj le pred pol ure. Potem je z nami Tomaž Koren, ki, sem toliko, da vidim, Tomaž je predstavnik organizacije konoplja.org, ja, že dlje časa aktivnost na tem področju? Ja. Ja, ne? Skratka, Tomaž se z področjem ukvarja že dolg časa. Potem je z nami Jaka Bitenc, ki je predlagatelj zakona, za katerega se trenutno zbira, oziroma treh predlogov zakonov, za katere se trenutno zbirajo podpisi, drugače tudi predstavnik organizacije, socialni klub za konopljo, ne? Kako je slovenski konopljni socialni klub? Ja, tako. In še Božidar Radišič. Ja. Božidar se tudi ukvarja z konopljo še dlje časa, predvsem pa verjetno tisti, ki ga poznate po problemih, ki jih ima in težavah s represivnimi organi, ne? Je res, drži. No, tako, ne? In zdaj, zakaj smo se danes dobili, ne? Vsi vemo, da konoplja je zadeva, ki pač jo velika večina Slovencev pač preprosto uporablja, ne? Verjetno vsi poznate, ali pa celo sami pač kdaj pokadite kakšen joint, mogoče je med nami celo kdo, ki se je s tem, ne vem, zdravo, lajšo, bolečine, skratka, to je zadeva, ki jo uporabljamo vsak dan, je pa načeloma spada prepovedane droge, ne? Kar vsi tule vemo, da vsaj v principu je nelogično, ne? Veliko več štale imamo recimo z alkoholom in zadevami, ki so vse dovoljene, ne? Skratka, zdaj smo tule na začetni točki in zlagamo kocke, ne, in naši trije gosti zlagajo te kocke, vsak pač na svoj način, zato smo jih danes tudi povabili sem in kar poskušamo dosežiti je, da pač lahko uporabljamo konopljo za namene, ki pač jo potrebujemo, ne. Se pravi, da, ne vem, jaz, če prežgem en joint na gospodarskom razstavišču, me ni strah, da me bo tale procaj za kravatle zagrabil, ne. Po drugi strani, če imam bolezen, da si pač lahko kupam zdravila, ali pa da mi se to zavarovanci pije, ne? Skratka, to je naš cilj, ne? Da nam je to dovoljeno in omogočeno. Zdaj pa, danes je, mislim, da je ta glavna zadeva, je, iščemo pot, ne? Vsak od vas zagotov išče pot na svoj način. In zdaj seveda, preden ne, začnemo, vsi trije so me opozorili, da, naj poudarjam še recimo realne podatke, to so podatki Inštituta za varovanje zdravja iz leta 2011, recimo 23% evropejcev je v življenju poskusil konopljo, se pravi približno četrtina in približno isti štos je med mladimi, približno četrtina mladih tam od 15 do 30 je poskusil konopljo. In ta podatek je konstanten skozi dlje časa, nač se ne povečuje niti ne zmanjšuje. Kaj je pa hecno je pa to, da recimo, kaj se zgodi, ko sprejmete zakon, bodi si, ki omejuje, bodi si, ki dovoljuje, ne? Tule vidite, da zakoni, ki omejujejo, ne, se pravi, ko dovoljujejo konopljo, ne, so ta trde črte, ta črtka, ne, so pa oni, ki prepovedujejo, ne, in vidite, da, ne, v Italiji so prepovedali, pa je šla poraba še vedno gor, ne, se pravi, v Angliji so dovolili, pa je šla dol. Tle zelo težko rečemo, a zakon pripomore k temu, da se uporaba preneha ali pa poveča. Ker to je zadeva, ki je zelo pomembna, ker mi se na to preprosto ne moramo zanašati.
tle argumenta preprosto ni. Sprejeli bomo zakon in poraba se bo povečala, ali pa sprejeli bomo zakon in poraba se bo pomanjšala. Ne? Tega preprosto ne moramo reči. Ne? No, potem pa zdaj, kdo vse ima interese in prste tle vmes? Ne? Zdaj, vi trije zagotov ste nekje tle noter. Ne? Skratka, bodi si ste uporabniki konoplje za rekreativne namene, ne? Bodi si, ne vem, iz konoplje izdelujete nekaj koristenega, jo uporabljate v medicinske namene. Ne? Zdaj pa mene zanima, kaj je vaš del tle noter, kaj je vaš interes? Zakaj vi želite, da se tle zakonsko zadeva uredi, na predvidevam bolj meh način, se pravi, da dovoljuje? Ne, ne vem, ali imamo kaj dogovor s tem? Jaka, mogoče Jaka, si predlagatelj. Mi s tem predlogom zakona v bistvu pomoč hočemo doseči to, da bi generalne stvari dane vsem na tem okolju nas. Konec koncev, da bi si vi ste pač prepravili tem, da bi zavarovala se krila ali pa medicina zraven pomagala. Mi smo pač mnenje, da lahko konec koncev si sam najbolj zdravil na dišnje. Samo s krvo. Iz konoplje? So. Ok. Bože. Kar se tiče situacije, je malo bolj kompleksna kot to. Dostopnost konoplje v zdravstvene namene itak ne bi smela biti omejevalna že zaradi namene samozdravljanja, ne, ker je Slovenija pač podpisnica konvencije o samozdravljanju že iz leta 1978, kot naslednica Jugoslavije to morala prevzeti. Vendar pa pač na ministrstvu v vseh teh letih pač niso imeli posluha, da bi konopljo prekategorizirali iz prve skupine tele uredbe v prepovedanih drogah. In sicer v prvi skupini v Sloveniji prepovedana droga še vedno zato, ker je zelo nevarna za zdravje ljudi in se ne uporablja in nima terapevtskih lastnosti. To je definicija. Nažalost je to samo v Sloveniji in pri celi stvari je problem v tem, da bolniki ne dobijo zdravila, ker država do zdaj ni imela posluha, nekaj se sicer spreminja, da bi to politiko spremenila in da se pa nepotrebno, kar je mogoče še hujše, ker se povzroča nepotrebna škoda, je nepotrebno kriminaliziranje uporabnikov. Se pravi, ne preprodajalcev, ki pač preprodaja katere koli substance je prepovedana, tudi cigaret, alkohola, črni trg. Vendar je pač ta praksa prišla zdaj nekak naprej, da se predvsem kaznuje uporabnike različno po različnih regijah. In s tem namreč je obremenjen državni proračun zaradi tega, ker pač se ne more, bil bi razbremenjen, če bi lahko imel vsak dostop do tega zdravila, se pravi manj farmacevtskih. Po drugi strani pa z prenehanjem kriminalizacije uporabnikov pri prehranjeni vsaj 200 milijonov neposredne škode letno v Republiki Slovenije. Ker pregon policije, tožilstva, sodnišča, izvedenci to stane in v Sloveniji je čez 2000 primerov, ko so kriminalizirani uporabniki in ne preprodajalci letno. Ok. Se pravi, če prav razumem, v bistvu tvoja pozicija je pač kriminalizacija, ne, in za medicinske namene tole je tle pa rekreativno, ne? Ja, vsak ima pravico svojim življenjem, kot tudi sem pač razpolagal. Ne? In recimo ta pojem zlorabe drog, ki je zdaj tak popularen postal, ne, je vprašanje, kdaj nekdo prične zlorabljati katero koli drogo. To imamo pa itak vsak drogo. Ti si ali uživalec droge, ne? Če pa delaš nekaj družbeno socialno škodo, pa pomeni, da je zlorabljaš. Je to lahko alkohol ali konopla ali kar koli drugo. Tomaš, ki se ti najdeš tukaj? V bistvu naše delovanje je pa pravzaprav na vseh treh področjih. Mi se ukvarjamo z rastlino, se pravi, rastlina je lahko delimo industrija, medicina, rekreativna uporaba. In mi za tega pristopa imamo v bistvu pristop tudi politika harne dašna, kar pomeni, da pač toleriramo uporabo drog, vendar da je škoda, ki je uporabnik dela, zmanjšal. V bistvu harne dašna je politika. Kaj je pravzaprav cilj? Ne? Cilj je dejstvo, da so uporabniki, kot je povedal Rašič, da se je v bistvu nekriminaliziral, kar je že v Sloveniji v bistvu zagotovljeno, ker imamo uporabnike dekriminalizirane, spredi so kaznivo dejanje.
Res je tudi to, da je vprašanje teh mej, da je postane stvar kriminalna, spravi kaznivo dajanje, da je pa prekršek. To je velik problem za sodniške prakse in to je v bistvu tudi največji problem, pravzaprav, ki jo povzroča konoplja izmed teh, bom rekel, socialno-ekonomskih problemov, je pravzaprav kriminalizacija uporabnikov ali pravzaprav penalizacija uporabnikov z namenom zmanjševanja v bistvu uporabe drog in vsa ta politika gre. In dejansko pa obstajajo tudi v bistvu uporabniki, ki pa pride do zlorab, ne? Prej, pri vsake upravi prije tudi do zlorab. Mi smo pravzaprav, bom rekel, poiskali tudi programe, ki bi bili primerni za tiste, ki pa se soočajo ali v bistvu s prekomerno uporabo konoplje v, bistvu, v zlorabi, v termino zlorabe. Ampak ta program ne temelji na sami uporabi substance, ampak je več, pravi, več klasni pristop ali več nivojski pristop, ki pravzaprav omogoča kvalitetno rehabilitacijo uporabnika, ki pa na koncu pokaže, kakšni ni substanca tista, ki dela problematičnega uporabnika, njegovo okolje, njegova celica, ki je. Ne. Spravi, to vrstni programi so tudi naravno uspešni, spravi, ni cilj tu, bomo rekli, uporabniku reči, aha, ti bo zdaj ne bo z uporabo, uporabo pač nadaljeval, ne boš tem programu noter, ne to škodil. Programi se zavedajo, da le ta stvar ni v drogah, ampak v posameznikih in to je pač ti programi, ki se najbolj izvajajo pri posameznikih. Vse ostalo pa dejansko čisto politično vprašanje, v bistvu spremembe določenih členov v zakonodaji, ki pa se pripelja v boljše situacije, recimo uporabnikov ali pa industrije. Se pravi, v bistvu, tle je ena zadeva, ko sem jaz malo razmišljal, o čem bi bilo dobro govoriti. Ne? Jaz tle sem ugotovil, da ene zadeve ne razumem. Ne? Vsi trije se trudite za isti cilj, ne? V bistvu za uporabnike, za zdravila, za predelovanje ne vem, nekih izdelkov, ki so bodi si dobri, bodi si pomagajo lažje bolečine. Ne? Govoril sem s parimi ljudmi, ki si dejansko bolečine lajšajo, ne? Z nekom, ki ima multiplo sklerozo, pa mu nič drugega ni pomagali. Ne? Ampak konoplja mu pa pomaga. Koliko izmed vas tule noter je, ne vem, uživalcev trave tipa, ne vem, kadim vsak dan, ali pa če se pač džajn prišlje, bom potegnil džajn. Se pravi, velika večina. A je kdo striktno proti temu, da se to počne? No, tega ne razumem, ne? Kamarkoli prideš, ne, ne bo noben proti. Sej, ne vem, jaz tudi, če mi kdaj, ne vem, pa lih smrdi tole, pa nekdo prišlje zraveno, ne bom rekel, da je stari, ampak če bi se, če bi pa videl prijatelja, ki bi pa heroin vzel, bi pa ga orang nekam poslal, ne? Ampak, ne, dobre učinke ima na zdravje, ne? Se pravi, kajenje ne povzroča nekih težav, ne vem, mogoče vodi v odvisnost, ampak to se recimo da z izobraževanjem, kar že itak počnemo, ne, z ozaveščanjem, do neke mere preprečevati, ne? Ampak, zakaj pa tega nimamo zakonjenega? Kaj je tisto, kdo je tisti, ki tišči bremzo? Ne? Se pravi, če recimo, da zdaj zares je stranka, ki je izven parlamenta, ampak recimo, da je zares stranka v parlamentu, ki recimo zakon, ki ga vi trije spišete, da v parlament. Kdo bo stisnil bremzo? In zakaj? Prosim. Ja, v bistvu, pravzaprav, kak je to bilo, dejansko stranka zares v njenem mandatu, ne? Je pravzaprav upozorila točno pri industrijski konoplji, da se sprejema zakonodaje, ki ni v bistvu sprejemljiva ne za tistih, za katere sprejema, in so pravzaprav tudi s pomočjo v bistvu nas, ko so pač poklicali, v bistvu zaustavili ta predlog zakona, ki pa bil tudi v drugih točki še bolj sporen, kot pa sam ta predlagana točka zakona. Tako da v bistvu z tega stališča so stranke dan danes že naklonjene, vendar ob samem interesu, v bistvu bom rekel interesu, pobude, ki je zakon okropil, vse druge pobude, ki so, so tiste pobude, ki so začele pač hudirati te tabuje. Mi se že v okropli pogovarjamo, mi smo začeli ta 2000, od takrat naprej smo začeli mediji pisati okropil, pred tem letom ni bilo pisano. Zakaj ne so, ker pač noben ni izstopil iz množice neko okropil, ni samo droga je tudi to in to. Nadaljevajo v bistvu je socialni klub, ta pobuda, v bistvu bom rekel, podira te tabuje o konoplji, ki je v danes pokaž 30 let okoli, kar je celo ne. In to danes, kot pa družbo, ti se
breme ali bez breme ni politika, ali spet breme razmišljanja, da ti svičneš, pa ne ostaneš danes na jutri, ampak vse je po nekaj korak, da ne pač do cilja. Ampak pol je v bistvu glavni problem, smo večina, ali kaj, v Sloveniji. Jaz mislim vseeno, da je glavni problem v tej naši državi, pač, če se spomni katere ene angliške analize, ki je prime minister. Namreč, težko je nekomu v državni upravi zdaj dopovedati ali pa pljuniti v lastno skledo. 20 let nam zatrjuje, da nima terapevtskih lastnosti, da je zelo nevarno za življenje ljudi, čeprav ni nobenih omembe vrednih zdravstvenih problemov zaradi konoplja. Mislim, proti uporabi alkohola je recimo minimalno. In zdaj čez noč to spremeniti, recimo nam je en predstavnik ministrstva še pred dvema letoma iste zadeve zatrjeval, da je v prvi skupini zato, ker nima terapevtskih lastnosti in se vsi zgovarjajo tudi na konvencije OZN, kar spet ne drži, ker vse konvencije govorijo samo o preprodaji. Nobena konvencija celo izredno določa, da se lahko konoplja goji v hortikulturne in druge namene. Zato recimo v Avstriji lahko kupite sadike legalno v trgovini. Pri nas smo pa kot vedno bolj papeški od papeža. In zanimivo je, da leta 2003 je bila konoplja v pravilniku o zdravilnih rastlinah razvrščena kot zdravilo na recept. In to je večno malo politični ping-pong, po moje pa vseeno največ državni uradniki. Mi zdaj že nekaj let, ne vem, upozarjamo, predlagamo, karkoli, vendar se ne spremeni. Nažalost so pri nas tudi sodni izvedenci neizobraženi, ali pa sodišče ne delajo svojega, ker to je največji problem. Recimo Jakob bo bolj vedel, konopla dokazano zdravi posledice mišične distrofije, kot so krči, pa tak naprej. En gospod iz bližine Murske Sobote je bil v priporu zaradi par rastlin na vrtu, ker mu je oče mišičen distrofik nepokreten, ker je on mišičen distrofik in so ga dali v pripor, kasneje je bil obsojen na leto pa pol zapora, zato ker je pač eden primar iz Ljubljane napisal, da on še ni slišal, ne sodni izvedenec, da bi konoplja in da na to temu ni nobenih raziskav, da bi konoplja blažil. Res je, da ni slovenskih, vendar če ni slovenskih, se zdaj, ko imamo tudi pravni red EU-ja, bi morali poslužiti tujih. Tam pa jaka bolj ve za kere bolezni, mislim pa na kakšen način. Ampak to je zdaj bolj posledica neustrezne zakonodaje, ne? Ni volje za kakršne koli spremembe, evo. Ja, se prav, če jaz prav lahko vzamem tvoje trditev, smo na nek način ujetniki tistega uradnika, pri katerem se zglasiš, če imaš predlog, da ta zakon spremenimo, ali kako. Jaka, ne vem, recimo ti se zdaj neposredno s njim ukvarjaš. Recimo, moramo do zaporov priti, ne? Odvisno je, da bi prišli do odpisnikov v zaporih, ravno predstavnike. V državnem zboru so nam zatrdili, da ti predstavniki so. Smo hoteli seveda dobiti kontakte vseh predstavnikov, da jim bi seveda povedal vse stvari za predlog zapora, ki smo jih dali. Je bil odgovor od, mislim, da je Alenka Colja, od notranjega ministrstva, je rekla pač, da je v bistvu to samo volja vseh upravnikov zaporov, se pravi, da če en upravnik misli, da je pač konoplja škodljiva, ne bo to prišlo noter sploh. Oziroma, če bo še prišlo, bo šlo v eno tako avlo, kamer ljudje sploh ne hodijo in podpisano bomo dobili. Lanski so se podpisi zbirali, iz te strani ni bilo nič podpisano. Leto se je isto skrta in v bistvu zapori, bolnišnice, domi upokojencev, konc koncu vsi taki zavodi, ki imajo starejši ljudi oziroma polnoletne, ko lahko glasujejo. Ne, tega ni. So elektronski zdaj podpisi začeli prihajati oziroma delujejo, prvi teden niso delovali. Tukaj je tako, dokler ti ne udaraš v komisiji v državno zboru, ki je te naboje resno vzemala. Ampak jaz bi si predstavljal, recimo, če ti zbiraš podpise, da
meni ni treba za vsazga, ki se spomne podpise, zbirati na upravno enoto, tam odrati podpis, se pravi se vzeti uro cajta iz službe, iti podpisati in potem nazaj. Ne? A je še kakšna druga možnost, da jaz kot podpišem? Invalidom pridejo ljudje na dom, recimo. Druge variante ni, oziroma elektronski podpisi delujejo tako, da gre človek na upravno enoto, da svoj elektronski podpis, čez nekaj cajta dobiti pač tisto, da ima elektronski podpis in lahko pa še razumira. Ampak je vse moraš sam to zrihtati, ne? Vse moraš ja. Sam prijeti, veliko ljudi do mene prišel, ki mi je tako podpisal, ampak noben je potvrjen. In so rekli, da to ni problem, da biti sam, noben pa ne bo hodil tja potvrjati. Se pravi, v bistvu je zdaj politika nas dobro zavremzala pri tem, da bi kakšna koli pobuda strani državljanov recimo prihajala noter. Ok. Jaz bi samo dodal, ne, prej v dokumentarcu onem KŠB, ne, je varuhinja lepo komentirala stanje na področju konoplje. Ne. Če bi bila dekriminalizacija konoplje strokovno vprašanje in ne politično, bi že zdavno bila dekriminalizirana. In to, mislim, ne vem, ta konoplja je res postala ena takšna čudna tabu tema v Sloveniji, recimo niti mediji, kjer dosti ne pišejo o teh plavidejnih učinkih, tu pa da se kakšna vestička pojavi. Ne. Po drugi strani pa jaz mislim, da Slovenija že zdaj ima dobro zakonodajo, kar se tiče se pravi uporabe lahko tudi medicini, kazensko in prekrškovno. Namreč, če bi bila politična volja, bi lahko vlada Slovenije na kateri koli seji prekategorizirala konopljo v drugo ali tretjo skupino, še vedno bi bila na listi prepovedanih drog, vendar ki se lahko uporabljajo v medicini. Se pravi, ta zakon, lansko leto sem podpisal, ko sem bil v priporu, pa tudi zdaj bom šel podpisati, podpiram, vendar glede na izkušnje, kako delajo naši poslanci, ne, pa naše politične stranke, po vem prišlo čudo, ki ne bo dobro ne za nas uporabnike, ne za nikoga. Z tisoč amandmaji, z nekimi novimi predlogi, še najhujše pa bo, če bi bil zakon sprejet in bi se tako kot marsikaj drug zakon zlorabljal na tem področju. Ne, če prej pozamem tisto nevarnosti konoplje za družbo na spoh. Edini stranski učinek, najhujši je kazenski predlog. Ne, je drugega enostavnega. Ja, se pravi, recimo, ne, da ste... Mislim, do konca boš povedati, ja. Mediji. Mediji so zelo povezani s politiko, po mojem. Ne. Recimo, že ne, mislim, tukaj pop TV ali pa nada. Ne. Kar neki v bistvu podpornikov vseh teh zadev, ki jih delamo, je gor zaposlenih od režiserov in tako naprej. Že lansko leto smo pač probali dosti tudi prijeti v medije, na koncu so nam dali zadnje tedne, ko so vedeli, da vse skup ne bo ratali. Letos sem že aprila začel težiti s tem, da bi mogoče dal nekaj, da se bo začel dogajati. Zdaj, ko se je začel dogajati, mi je izgodke tam dela en režiser pač povedal, da je petkrat rekel. Režiser je meni pač prva pač punčka, ko je bolezen, v bistvu je punčka res v zelo groznem stanju in smo začeli sodelovati. Je rekel v dvorni urednici, da so se začeli podpisi zbirati, petka bi je preslišala, da se je šestič, ko mu je prisluhnila, mu je zabrusila nazaj, da to so še ta glavni povedali, ampak da so ta glavni tisti, ki bo rekli, da je tako to gre. Pop TV pa ta naj do zdaj, da še niste v bistvu lov, povem, da RTV, MKC so prvi, ko so dali ven pred delo, recimo, ne? Ja. Zdaj, da je spet spravljen nekaj cajta. Ja, ker tam se pojavljajo prispevki. Teden može je prvi pomemben za kanal pa Pop TV, ker bo tudi cel teden se dogajal, da pa kaj drugi. Ja, ampak tle nekaj ne razumem, ne? Še vedno ne štekam, zakaj recimo, če sem jaz predsednik vlade, minister, ne? Ali pa poslanec, zakaj nočem tega narediti? Državno pravo tega noče narediti. To, ker so lobi od policije, pa naprej. Zame policija želi preprečati to, da bi se... Ne, za policijo je pregon konoplje veliki biznis, nič drugega. Kar velja za vse droge načeloma, ne? Ne, predvsem za konoplje. Predvsem za konoplje. Vam bo razložil, zakaj je v Sloveniji to postal veliki biznis in trošenje, nepotrebno trošenje denarja. Po analizi prekrškov in kaznivih dejanj z področja drog, recimo je evropsko povprečje nekje 10% kaznivih dejanj, pa 90% prekrškov, kar je normalno, ne?
Slovenija ima to poprečje že porušeno, da je 30% kaznivih dejanj in 70% prekrškov. S tem, da je Koper nekje pa Ljubljana sta v evropskem povprečju in te, ko se oddaljuješ od centra, je vse huje. Tako je recimo v Murski Soboti 70% kaznivih dejanj in samo 30% prekrškov. In pri tem pregonu uporabnikov sodeluje tak nesposobni tržilci v Murski Soboti, pač glede na to, kak delajo, in pristransko sodišče. Zato, ker recimo nekoga obsoditi na zaporno kazen za 5 gramov trave na pol leta, ne pogojene kazne, brez dokazane preprodaje zloraba oblasti. To pa zaradi tega, ker posest je lahko inkriminirana po trenutni slovenski zakonodaji samo kot prekršek, in sicer po prvem in drugem odstavku 33. člena. Eno je posest droge za lastno uporabo in posest droge za enkratno lastno uporabo, mislim, da je tako definirano, in preprodaja kot kaznivo dejanje. Pri nas so si pa zdaj to tako malo priredili in dejansko že dokazovanje posesti si kriv preprodaje, kar je totalno nasprotju z logiko, ker če uporaba ni kazniva, jo lahko moram nekako me posesti, če hočem konopljo uživati na kjer koli način. Zaradi tega ne smem biti kriminaliziran, dosti da plačam globo. In pri nas je zdaj to postalo pravilno. Samo če imaš, si kriv preprodaje. In ta trend se vedno bolj zaostruje. Zakaj? Recimo v Murski Soboti je 38 kriminalistov zaposlenih, v policijsko upravo Murska Sobota. Po njihovih letnih poročilih 70% dela kriminalistov odpade na droge. In ko greš delati analizo, na katera droga je 99% konoplja za lastno uporabo. Se pravi, polovico kriminalistov ni treba, ali se pa naj ukvarjajo s pametnejšimi stvarmi, kot da preganjajo uporabnike droge. Se pravi, tle, v bistvu njih je strah, da zgubijo službo, če to, če banalizira. Ne, zgubijo službo na tem področju, imajo kaj drugega so delati v Sloveniji. Verjetno. Če bi odalko med zaslužil kukr na hen. Recimo, ja. Glej, mislim, samo še povem, na kakšen način se kriminalizira. Ne? Vsak, ki je obsojen za kaznivo dejanje preprodaje drog, ima automatsko prepoved potovanja v Ameriko, v Kanado in vse države, ker imajo podpisane te konvencije, ker tam, ko ti carinik na šengenski ali kjer drugi kontroli oziroma policija, piše, da si preprodajalec drog. In ne piše, če si ima en gram droge ali si ima en vagon droge. To je prvo. Vsak, ki je obsojen na 6 mesecev ali več, avtomatsko zgubi službo, države ne plačuje več prispevkov, pride na socialo, pravzaprav še mora plačati za njega ta zapor in dejansko brez veze stigmatizirajo in kriminalizirajo ljudi. S tem onemogočajo bolnikom, ga bi lahko prišli. Recimo, kontradiktornost. Španska zakonodaja je skoraj identična kot slovenska. Vendar v Španiji vemo, da je trenutno največja proizvodnja droga, mislim, konoplja, in to samo zaradi tega, ker sodišče ne izda odredbe za hišno preiskavo, če ni dokazane preprodaje. Ne? Se pravi, posest ni kaznivo. Ok. Tomaš, deliš mnenje, Jaka, ti tudi? Se pravi, v bistvu obstajajo skupine ljudi, ki ne želijo, da se zadeva uredi, ne? Tako da mi lahko pokadimo en joint ali pa da uporabljamo zdravstvene namene. Ampak jaz mislim, da če bi, ne vem, 90% ljudi ali pa 70% zelo jasno podpirala to zadeva, da bi jo politiki vsem sprejeli, ker so odvisni ljudi. Mislite, da ne? Problem te tistih 90% opisan, kar se zelo omenil, jih ni pravzaprav po zadnjih statistikah je. Če gremo mi, pravi, v tem trenutku, gremo, ne vem, ali bi legalizirali ali ne, je več tisti, ki so proti temu. Statistično tam, ne? Zdaj, kar mi vemo, je to, kar pač slišimo od ljudi. Ampak večina ljudi, prvi se ne opredeljuje, drugič imajo vse taboje, delovnosti, vse to tako pač stigmatiziran, ker stigmatizacija je tista, ki pač je družbeno škodljiva v nekem okolju posameznika,
In je glih za tega splošno, pač, da se spreminja deli zakonodaje, ne? Ker je splošna javnost na nepomembno še trenutno. Ne govorimo zdaj za medicinsko konopljo. Mi se pač pogovarjamo v tem primeru za konopljo na splošno, ali pa razporaz za tisti 340 tisoč slovencev, ki je že v poskusu konopljo in ne je uporabljeno. Ne? In tisti je zdaj vprašanje, kakšna je politika. Dejstvo pa je, da od vseh teh politikov, zakaj so pravzaprav nastali in kakšna je terminologija tu, zaščita mladostnikov. Mi pravzaprav, ne, tu imamo, recimo, če gledamo kaznivo dejanje, v bistvu prekrške, ne, najlažje biti mladostnika pri delu nekaj. Ne, recimo, zdaj tiste večje, v bistvu, farbe, ki so. Ampak načeloma je največja populacija, ki dela, da zaščitimo mladostnika in pričemo preprodajo med mladostnikov, kar jasno sprezvišujemo uporabo na višja leta. Ne. Zdaj, če gledamo realno situacijo, ne, ljudje na statistik, 50% uporabnosti mladostnikov je že preizkusili konopljo. In glede spet, če to primerjavo damo na perioda, periode let, vidimo, da v bistvu vsa ta politika, ki je, v bistvu, bomo rekli, represivni organ, nadel vsa ta leta z ciljem zmanjševati povpraševanje, z ciljem zmanjševati porabo, prodajo, pravzaprav statistično niso danes po nič naredili. Če se mi statistično pogovarjamo, v ukrepi, ki so se pravi tisti 56 prorumov, ko so ukrepi recimo od leta 2012, je v bistvu neka statistika, ki je opredeljena v veliki je, vendar nikoli se ne vprašamo, kaj pa je tista druga statistika. Ne? Pravi, da to je, da je en trg, en del uporabnikov je, splošna populacija, bilo 800 tisoč ljudi, Slovencev pač se nikoli ni s tem ukvarjali, nikoli ne prosto s tem ukvarjali. In bomo rekli, proti recimo uporabljajo alkohola, ne? Je vse neka velika skupina ljudi, ki pa pač danes pa nima vso problematiko uporabe drog ali uporabe konoplje, ampak samo ena peščica ljudi, na kateri bo se to zastrašujoča politika nazira. Ne? In da bo se to spremenilo, v bistvu družba se spreminja. Družba se spreminja, v bistvu vse, bom rekel, ne, prva uporaba drog je bila recimo v naših letih 16 let. Ne, se to že 20 let od tega, se pravi, ta družba je dobila otroke, kot otroke usvojila in bo potem, tako kot druge države, se pravi, neka uporaba bo spet pri starostnikih se pojavila. Ko se bo ta blok zaključil uporabe, se pravi, vse starostne skupine, recimo to je tipičen primer, bom rekel, Amerike, kaj pa imajo baby boomeri, ne, na boljše razkama, se pojavila v bistvu ta nihanja družbene spremembe tudi pri pozitivnost, zdaj, ker prihajajo v bistvu starši, ki so vzgojili otroke, starši z mirom zaščitniških otroka. V tistem primeru bo rekel ne. Ali si zato, čeprav je uporabnik bil, v tistem trenutku bo rekel 50% staršev, da je nikoli. Ne, ko to vzgojo dajo skozi, vidijo, da je otrok fajn, super, bojo oni v bistvu začeli tisto, aha, ni dobro, čeprav zdaj ti gled, uporabniki starejši nas, ki tudi uporabljajo v medicinski namen. Nekaj pa prihajajo v leta, ko pa je to primerno, bom rekel, da se njihov je. Tle mi je ena zanimiva zadeva. Ne? Jaz, ko sem se malo pogovarjal okoli z ljudmi, z enim očetom, ki ima sina starega, ne vem, 18 let, nekaj tazga, se pogovarja in rekel, joj, ko so se ga zanično bila skupaj, ne? Na enem žuru. Smo šli v gostilno, s prijatelji, je šel tam malo zran, smo se ga nasekali, ki svina, ne? Se rekel, ja, pa kaj pa ste še kakšen joint tukaj dela, ne? Eko, to pa ne bi mogel nikoli. Ja. Temu ste reči, družbena stigmatizacija ni prav. Zakaj ne? Ja, zakaj, če se ga natovče, kak kanta... Zato, ker pe, da se gre tulijo, kak je to nevarno in kak je to, čeprav vsi vemo, da je to... Konoplja je največji dokaz, ki nas maja za idiote, za nepotrebno. Ker nobene družbene škode ne povzroča, celo kriminalizacija povzroča škodo bolnikom, ki bi lahko to uporabili. Ne? Ker če bi se šlo za toksičnost neke substance, pa za substance, ki povzročajo neko škodo v družbi, bi alkohol zdravno bi moral biti prepovedan. Seveda, mislim, tako to je pač navadna hipokrizija, ker moje pač človekove pravice je, da lahko uživam konopno zdravstvene namene, da se zadevam po domače, povedamo, ker koli druge namene. Da zaradi tega ne smem biti kriminaliziran. To je poanta vsega. Koliko ti pa je alkohola, ne? Dokler zadeva, da postaneš kodiva, to je zelo normalno. Ja. Saj, ne vem zakaj, ker ena druga stvar se pojavlja. Recimo,
uporabniki drog, predvsem konoplja, smo še najbolj na udaru. Če greš na pregled za službo, je zakon ogen državni organ, in tako naprej se moraš obvezno testirati na prisotnost kanabinoidov. Tudi če te policist ustavi, recimo so spremenili zakon o prometu, kjer več ni, se pravi, so metaboliti natančno opredeljeni kot razlog za odvzem vozniškega. Čeprav metabolite in konoplje nimajo psihoaktivnih učinkov, ne? Se pravi, če ti odkrijejo metabolit konoplje v krvi, odpišem službe, ne smeš nikoli več voziti. Lansko leto, ko sem bil v priporu, sem se dal po težkih mukah končno testirati na prisotnost kanabinoidov, po 2,5 mesecih sem bil pozitiven. To pomeni, da sem več tih neuporabe. Neuporabe, ker sem v priporu, da ne. Se jaz bi, ne, samo da daje. No, glavnem, to pomeni, da mene kadarkoli lahko ustavijo, pa mi vzamejo vozniško, čeprav ni nobenega razloga za to. Ja, razumem. Ampak zdaj recimo, ne, se pravi, konoplja je uporabna za marsikaj, ne, za zdravila, za, ne vem, nekaj za lajšanje bolečin itd., ne, verjetno tudi kaj za prehrano, ne vem, jaz sem bil v Prekmurju, v Kuzmi, verjetno poznate ali pač ne, ima nekdo tiste kremce dela, pa olja, pa nekaj in on se pravi, da je to ful dobro za kožo, nekaj, ne, skratka, ful uporabna. Ampak, ne, ena stvar, zdaj, nisem toliko natančno prebral predloga, da bi opazil, a je to noter ali ni, recimo, mene bi skrbel, ne, a pri njemu, ko bom kupil ta izdelek, ne, a bo ta izdelek kvaliteten, a mi to predstavlja neko tveganje, da jaz to kupim pa dam nase. Za tveganje, ker, recimo, ne, če bom jaz kupil pri nekomu, ki vari šnopc, pa to dela zelo slabo, ker za, okay, recimo, obstajam, no se, ja, ampak neki, pač, neki izdelek iz konoplje, bodi si za kadit, bodi si kremca, ne vem kaj, ne, a obstaja nek način, da mi to zadevo omenimo tako, da bomo res dobivali sam kvalitetno robo. Veš, da pa če greš kupati se robo, lahko dobiš to slabo, da boš raj po kruhu, kakor ti spokadil, ne? Lahko pa dobiš to dobro, ne? Kako to urediti? To recimo pol, ker ugotovim cena dobro. Za uporabnost, ker ja, ostalo je rešeno, kar se tiče prehrane, so rešene mejne vrednosti, ne vem. No, tu je v bistvu problem trenutnega trga, ki je, v bistvu se pogovarjamo, recimo, da je ilegalni trg, skoraj pogovarjamo se o konoplji. Bolj celovno zajeta, ne. Problem konoplja je zaradi njene razno vrstne uporabe in to, da je prvo je v bistvu velika ideologija za zdrave, ne. Zdaj, vsaka konoplja je dobra za vse in vse pozdravlja in vse je in vse skupaj. Dejstvo je, da jih ni taka zgodba, zato je, ker imamo različne sicer isto rastlino, vendar različne osebnosti, različne namene, različne ciljne skupine, ki pač malo na primer ne vide. In tih zaradi tega prije do žezena v tem trgu, se pravi, če imamo mi ilegalni trg, za živalce. To imamo v bistvu, kaj je mi na ilegalnem trgu kot živalec, kaj poznamo. Mi v bistvu pravzaprav, ko gremo kupiti na trg ali industrijske ali recimo v mleku prehrambeno, ne? Mi imamo prehrambeno konopljo olja, ki ima sicer v zadnjih vsebnosti napisane, ne? Ampak za uporabnika je, vemo, konopljo naj bi imela ena razmilja, omega 3, omega 6, ker to najbolj primer za to je najboljši. Vemo, da v bistvu vse konopljo nima tega razmilja v takšnih razmilji, ki ga rabimo. Se pravi, važno, kje jo uporabiš. Tako je, važno, kako se to uporabiš, važno je, kako je nadiš in potem že vse ostalo. Ker je v bistvu konoplja oljica, v bistvu zelo, bom rekel, občutljiva na kisik in nas hitro reagira, imamo tudi drug pomen, kako se napičiš, kako transportiraš, kakve so temperature. In mi v tem trenutku, mi vemo, ko prije izdelek na polico, mi kot uporabniki, recimo bom dal primer, uporabniki, bom rekel, vina, zakaj vina, ker vino ima v bistvu neko varno lestvico, ima neko okusno lestvico, ima analizo vsebnosti noter, ne? In tudi se v bistvu neko ocenjuje, kaj je dobrega, kaj je dobre. Trenutno je v Sloveniji to, da je vse dobro. Ampak uporabnik pa pravzaprav tako, nikoli ne veš, da to pomeni, da ti priješ vse je zdravo dobro, v bistvu nekako ješ mačka v žaklju. A zdaj z tem predlogom zakona to področje že rešujemo, recimo, da je sprejet? Ne, se to področje po moje bolj rešuje prehranska zakonodaja. Prehranska? Aha. Po moje, ja. Vidiš, okay. Jaka je že prej rekel, da bomo prej. Hvala, Jaka. Po moje rešuje bolj prehranska zakonodaja. Dejstvo je, da smo si glede konoplje sami preveč zakomplicirali zadeve.
recimo tudi podarjamo, da naj, dosti krat kje piše, da naj bi bila onemogočena tudi proizvodnja industrijske, kak imenovane industrijske konoplje, kar za enkrat ni res, mislim, lahko vse. Dejstvo pa je tudi, da je ministrstvo za zdravje, kaj je že bil, hotelo prepovedati sam logotip, se pravi, list konoplje ne bi smel biti na konopljenem olju, ker to kao naj bi stimuliralo k uporabi droge. Ne? In ministrstvo to predlaga, se pravi, spet uradniki, ki, mislim, da ne boš imel banane, mislim, na konopljenem olju. Najbolj dejstvo, da ostaja, ne, nekaj to, da je predstavljena industrija masova standardizacija, ne, ki nima za vsak produkt standarda. Ja. Ne, mi ko razvijamo za nek malo standard, se pravi, komunicirano mleko, tri cilja producenta, da moramo nekaj mleko, eno to komunicirano mleko, vedno postopek, ne. Ja. Pri konopki imamo pa v bistvu različne, imamo že različne tipe kubine, različne skladišče, različne v bistvu načine stisnjenja, imamo več načinov v bistvu stisnjenja konoplje in volja, vendar ni vsak način v bistvu primeren za konopke. Na jaz tega je konopla eolnica, ki je zelo občutljiva in na skrbnišine in na poti vlukuješ na brezga. Se pravi, v bistvu je pomembno, da se ta zadeva uredi? Je pomembno, vse ta zadeva naj bi v bistvu tisti, ki se s tem ukvarjajo veliko dorekli. Ne? Če gledamo že recimo aktivnosti in vsebnosti teh celih konopljenih eolnih, mi, po naši zakonodaji, lahko imaš 0,2% THC-a in to je to, to je naša zakonodaja. Ker nam zavljuje to industrijske konoplje in s tem lahko ti operiraš. Vendar je v prehrani, ker je pa pač so sicer normativa, mi nimamo, malo pa mi nek strah, ki je v bistvu bom rekel, ta 0,2% THC-a je taka neka magična številka za ljudi, ker je bilo tudi predstavljena tako, da to pa je že, ko bo to presegi, bo pa že nekaj na uporabnika, bo že nekaj vplivati. Sam jaz bi, ne? In v bistvu pa ni res, ne, strokovna literatura, v bistvu, kaj je pač določena meja, 1% takrat se šteje v bistvu rastlina kot psihoaktivno snov. Kaj je 0,2% v bistvu prišli iz dobirane Francozov, zaradi tega, da so rekli, da to novo pešice ne bomo, to se ne bomo ga zadeva, je bila v Sloveniji, v bistvu v bivši Jugoslaviji, 0,3-0,4% THC-a je bilo dovoljeno, kar pomeni, da vse sorte, vsi potovali, ko so bili v bivši Jugoslaviji, ki so bili bolj primerni za nas, so v bistvu kar enkrat zginali. Kar pomeni, da je takrat prišla sto regulativo, je lahko 150 sort, so jih mogli nekaj prekladati, ker so nekaj nekrat niso bile več legalne. In to je bila v bistvu od zadnjih neka interes, vendar če gledamo pa po aktivnosti, se pravi, kaj pač bom neko psihoaktivna človeka, še bo primeru mi do 1% na vzgovi psihoaktivna snov. Vse, kar je pod 1%, ni psihoaktivno za človeka. Sicer pa moramo se tudi zavedati dnevni vnos, ki so to pač lahko nabilda. Seveda, je pa še eno drugo. Ne? Kar se tiče recimo kanabinoidov pa konoplje v prehranske namene, dejansko je tako olje skoraj težko vsebuje čez 0,2% kanabinoidov, ker samo seme, ne, nima to, ne, zamenjuje olje pa smolo, samo seme ne vsebuje kanabinoidov. Vsebuje nekaj ovojnica zunaj, pa če pride kaj med pridelavo, no, seme pa tega ne vsebuje. To lahko v bistvu s tehnološke strani rešimo, to se pravi. Ja, recimo Kanada ima na zakonodajno, da vsa semena, ki so važna, mora biti čista. Zdaj, da oni brez tem tretirajo, čistijo, se pravi, kako da poskrbijo dole. Navide in čista pošlje. Recimo, Američani imajo za vsa obvoze, ponovljeni semen, mora biti netična. Pravi, še tudi. Da jih ubijajo, da sploh ne morajo kriti, ne, to je pač varovanje, ne vem kaj, da ne bomo mogli kriti. To je vsako voz v EU, kad je dopolnjen iz tretjih držav, mora biti tako radioaktivno obdelan, da več se njena ne kalije, ne? Tako, če gremo, pa vse kar je pa problematično to, ne, cimo dijem, pa da imamo zakon o prehranstvu, imamo v bistvu nekaj standarde. Problem to nastane pri točno na dveh drugih točkih, kot to je v bistvu medicina, ali to, kaj naj bi se uporabljali medicinske namene, in to, kaj se uporabljali rekreativne namene. Ne? Lej, ta dva polja, ne, z razliko, kaj je politika. Politika je v bistvu to, da se postavi na tak način, da varuje nas. Ne, spore, to smo mi. Mi smo tisti, ki uporabljamo to. In če mi vemo, da je pač to, ne, zdaj kaj, zdaj dobimo vse druge ilegalne droge, so na trgu. Mi v roku 5 in 7 dobimo vse, kar hočemo. Ne?
In ker smo zavedeni že 20 let tega, da ta trg postane, ta trg se je formaliziral, standardiziral, cena je postavljena, vse je postavljen, vendar imamo postavljenega standarda, da se vse, kar prodajamo, se prodaja trg. Moče povpraševanje je, ja. Se dela. Škoda se nam dela točno tu, ker mi kot potrošniki kupujemo vsakim nakupom mačka v žaklju. Vsak nakup je mačka v žaklju. Pa če gledamo še bolj v bistvu dlje noter kot problematiko, problematika ne nastane samo pri uporabni konoplji kot to, da lahko on dobi z, bom rekel, plesnjo, pa smrtonosno bolezni, ki obstajajo te plesni, ki so v bistvu smrtonosni za uporabnika. Zdravi, to smo vsi pozabili. Ne, neki uporabniki sami se ne zavedajo, kaj kupujejo. Oni celo rečejo super, ker z njim bo fajn bolj zgled. In da s tem ti vnasaš, ki so vse patogene. Tu v bistvu vsak uporabnik naredi nakup in mogo prvo primeriti, ali je ta konoplja čista, ali nima kar plesni, ker ljudje zamenjujejo plesni, s kristalim. In potem bolj, ko je priznijo, bela, pa se vsaka reče, a to je pa dobri kristal. Gledeš pa ti po mikroskopu, pa vidiš, da bi se to plesen in ti si ni na mene zgodne, ampak uporabni to za užijem. V primeru regulacije, v primeru hardware, ki se vzpostavlja, se pravi, da uporabni ima možnost testirati, bi se te stvari, ki so dejansko najbolj škodljive za uporabnike, zmanjšali. Ker če gremo na začetek, na ljudi v telesu so v bistvu in zdravo sprejeno. Ja, ja. Če gremo pa še bolj na bolnika, ne samo da bolnik ima bolezen. Bolnik recimo lahko ima autoimunski sistem čisto porušen. On bo zaradi vnosa ene spore, bo se povzročil to, da bo kot temu, da konop je zdrav, bolj umrl. Nekaj konop je vse ima so protokoli, so časi, naj bi rekli, da recimo kako bolezen zdravje ne draži. Ampak tudi ta na ilegalnem trgu kupljena konoplja, ni standardiziran, tudi ne veš, kako bi se pravi, če jaz kot bolnik, bolnik recimo, da ima na mesec 20 gramov gram na dan, to je recimo, on se pač to kupi. To bom rekel en lot, se pravi en skupek. In naslednji mesec bo isto rekel, jaz to rabim in bo dobil, ampak ta trava ne bo več ista. Kar pomeni, da on ne ve, že v prvem kaj kupo, proti bolečinstvu ne deluje, vse ostalo modulacije drugih bolezni, v bistvu ne vemo, ubivamo. Ker ne on podela, vsi dela v dobri veri, to mora podariti. Vse, kar se dela, to se dela v dobri veri ali pomaga ti bolnikom. Se pravi, zdaj v bistvu na nas, da pazimo, da tega ni, ne? Lih to je. Ni naš reguliran, ne? To je isto, kako če pokvarijo novino, kupiš od kmeta, ne? To je največji problem, ne? Ja. Ja. In to je ozaveščenje in izobraževanje. Točno tako. Ne, to je kar delate, da jaz to konoplo. Tako da je v bistvu z tega stališča stvar bolj zakomplicirana. Pravi, če bolnik jemlje konopljo, ki ni, bom rekel, preverjena ali da vsaj ne veš, kak je, kako je gojena, je načeloma lahko škodljivo za njega. Namreč problemi se, bom rekel, v državah, kjer so začeli v bistvu medicinsko konopljo delati, so vse države od prvega pristopa do konca, recimo od 10-15 let, so začeli regulirati stvari. Zakaj? Ker preprosto, prvo je ideološki pristop. Ideološki pristop je, jaz znam konopljo gojiti, to je to. Za medicino gojimo, vsi gojimo, super. Vendar pa že z prakse, ki je zelo nekaj znana, da uporabniki ali gojitelji pravzaprav niso vešči, kaj pravzaprav delajo. Zakaj ne? Zato je, ker tretirajo z novim čajem, tretirajo z zabogoščajem. Ker je rekla kazala, to je najbolj zanimivo pri dobro stranih gojenja, da vse poizkusijo. Spravi, še največjo neumnost nadijo in on tretira super. Imamo recimo več je boljši. To je najboljša teorija. Ponavljamo več je boljši, prej več kot ne je boljši bolj. Kaj mi s tem, če avtomatsko povzročimo, ker je konoplja ne smije na takih kompensarka, tudi težka kupine hidrija, ne smijemo koji tam. No, in ker je v bistvu malo več osebnost hranil v rastlini, dušikov in zdravstvo nutritov kao že, je v bistvu škodljiva za nas. To je tako solata, ko preseže določeno številno in to je škodljiva za nas. Ampak mi kot bolnik, spet, jaz se tega ne zavedam, bolite se tega ne zavedam. Vmesni postopek, ko vemo, kak je, vemo, kak smo pripravili narediti do dobrih veri. Dejansko mačka v žaklju kupujemo, ne? No, stop, to je mačka v žaklju in regulacija, vsaka regulacija kupuje, pa se v prvi stopni želi začeti uporabnika. Uporabnika, to je za uporabnika, ker dejstvo je, ilegalni trg postaja, ilegalni trg je. Odvrkam nas korakom pred politiko, se pravi, vse je že formiran, vendar tih to, kar je pa najbolj pomembno za uporabnika, se pravi, da je tiskar kupi, to je tiskar navari, to pa manjka.
No, to se jaz bi se strinjal, samo bi nekaj dodal. Ne? To, kar se tiče medicinske konoplje, konoplje, ker je namenjena trgu, se strinjam. Vendar to morajo predpisovati drugi zakoni o ustreznosti. Pač. Ja, ja. Ja, v bistvu... To nima veze z zakonom. Ampak je pa treba urediti. Ne? Ja. Je pa druga zadeva, kje smo pa spet tisti, ki bi si želeli konopljo za doma, za sebe. Zakaj bi tako za osebno uporabo, recimo nisem nebolan, noče upam vsaj za enkrat, ne? Preventivo, užitkarsko, kakorkoli že. Zakaj bi jaz moral biti kriminaliziran, ker mi rase tam pet rastlin na vrtovi? Na sako, ja. To je, ker je to povranje v Slaviji in je bilo tudi sprejeto, da se tem ni družbeno škodljivo. Se pravi, v bistvu, zdaj, tle, jaz mislim, da smo naredili nekak en tak približno zaokrožen zaključek, ne, zdaj ne moramo končati. En, mogoče čist minutko, kratek na svet. Tle nas je 50, ne, 40, 30, ne, nisem poštel. In so predstavniki tudi recimo naše politične stranke Zares in so random ljudje iz ulice. Kaj ne naredimo? Da vam pomagamo. Ali se sam join požgemo, ali... Preprosto bi se vsak posameznik mora biti aktiven na tist, kar misli, da je prav. Pravi, če je mnenje, da s tem delom, kar ga on dela dobro, naj dela to naprej. Okay. A sem samo nekaj. Mi smo tik pred tem, da bi ti štir zakone dali do rapo pet avžen podpisov, ko so zastopil, koliko jih je bilo na zadnje, ko to ni šlo skos, ko so zamutili, koliko smo imeli takrat podpisov? 2500, tam nekaj. Mene zanima, če to bodo težko odgovorili, ampak zakaj vem, da je veliko več ljudi, ki bi podpisali, pa ne podpiše, zato ker imajo enostavno v glavi, da smo policijska država in če bomo šli na upravo, ne bodo nadzirati. Kje je problem, se mi zdi? Jaz bi to rekel, tako sem malo prej govoril. Če misliš, ali vsi mislimo, da je to, kar počnemo, dobro, greš taj. Ni pa problem pa je to je v profilu uporabnika. Namreč profil uporabnika posod vseh državi je, da se ve, da mladostnika, tisti, ki bi lahko aktivno ukrepali, imajo dve smeri. Eno je, da ukrepa, drugo pa je, da je se to, ker meni ni brez med pol miru, kaj gledam, to je moje življenje. In se pravi, se lasno posibizira. Kaj se lahko tu naredi? Dejstvo je tudi naslednje, eno je ta problem, ampak večina uporabnikov je tako, velika usta, majhna dejanja. Ne bom rekel, zato je posod drugi, ja. Ja, velik je tak, ne bom rekel, ne samo uporabnik konoplja, ampak nasplošna družba je taka, veliko si nekaj lahko bomo malo naredimo. To je najvišji problem, ker bomo uporabili veliko več časa kot druge družbe, da do tega pridemo. In ja, kaj je, samo to je... Jaz bom rekel, zdaj nekaj, tu pač moramo aktivno delati. Ne, ampak zdaj, jaz se pravičujem, moramo zaključati, ker nas čas preganja. Bomo pa še, ne vem, kakšno minutko zihar tle, tako da če koga kaj zanima. Takole je z nami sta bila Tomaž in Božo. Še enkrat se vam zahvaljujem za obisk. Konoplja.org Z nami je bil tudi Jaka, ki je žal mogel prej oditi iz Slovenskega socialnega kluba za konopljo in ki je tudi pobudnik teh podpisov. Če se s to, ne vem, s temi zakoni strinjate, pejte podpišite, mogoče zvešte še koga, ne? Skratka, Zares aktivni se vam zahvaljujemo za vaš obisk. To je z naše strani za enkrat to. Hvala lepa, zdaj pa mogoče sam še ti prijem zapustite. Tik prijem zapustite, prostor še minuta, gospodična, nekaj želela. Ja, pač naslednji gost je gospod Darjo Korteza, on ima predavanje od Divinje do Divinje. In mi je ravno zdaj povedal, da pač ima konopljina mas, tako da se tisti, ki bi želeli mogoče tudi oprobati, lahko počakate, se boste zamenili, ko se priče malo pogovorite, tako da se fino zavezuje, no jaz vas povabil, da to probate in mogoče tudi ne še ostanete na našem zadnjem predavanju, drugačno srečo. Hvala.